stremeča tišina morja našega srca z lahkoto pomiri turbulenco našega uma. Stremeča tišina morja našega srca z lahkoto pomiri turbulenco našega uma. Če te zares strah tvojih suhoparnih misli, zakaj jih potem ne predaš Božjem sočutnemu očesu? On bo preobrazil tvoj suhoparen um v svoj prostrani nasmeh ter v svoj ples umirjenosti. Če te zares strah tvojih suhoparnih misli, zakaj jih potem ne predaš Božjem sočutnemu očesu? On bo preobrazil tvoj suhoparen um v svoj prostrani nasmeh ter v svoj ples umirjenosti. O moj um, ali ti lahko ponudim preprost predlog? Ker hočeš biti zares dober, potem moraš biti popoln tujec svoji lastni samopomembnosti. O moj um, ali ti lahko ponudim preprost predlog? Ker hočeš biti zares dober, potem moraš biti popoln tujec svoji lastni samopomembnosti. Ljubosumje ni neozdravljiva bolezen, toda tvoja nepripravljenost, da predaš svoje ljubosumje, na žalost je. Ljubosumje ni neozdravljiva bolezen, toda tvoja nepripravljenost, da predaš svoje ljubosumje, na žalost je. Strah nas je smrti, neznanega. Smrt se boji nas, nespoznavnega. Bojimo se neizogibnosti smrti. Smrt se boji naše božanskosti.
Strah nas je smrti neznanega. Smrt se boji nas nespoznavnega. Bojimo se neizogibnosti smrti. Smrt se boji naše božanskosti. Praktični strahovi so zelo redke izkušnje. Teoretični strahovi so vsakodnevni pojavi. Praktični strahovi so zelo redke izkušnje. Teoretični strahovi so vsakodnevni pojavi. V duhovnem življenju ne sme biti strahu. Zakaj bi te bilo strah? Bilo česa ali kogarkoli? Ker moliš k vsemogočnemu Bogu, meditiraš na vsemogočnega Boga, zakaj bi se moral bilo česa ali bilo koga bati? V duhovnem življenju ne sme biti strahu. Zakaj bi te bilo strah bilo česa ali kogarkoli? Ker moliš k vsemogočnemu Bogu, meditiraš na vsemogočnega Boga, zakaj bi se moral bilo česa ali bilo koga bati? Zavest je edina resnica, ki je nesmrtna v smrtnosti. Navadno življenje se igra z nevednostjo. Versko življenje se igra z obredi in slovesnostmi. Duhovno življenje se poigrava z notranjimi ravnmi zavesti. Božansko preoblikovano življenje se bo igralo z zavestjo nesmrtnosti. Zavest je edina resnica, ki je nesmrtna v smrtnosti. Navadno življenje se igra z nevednostjo. Versko življenje se igra z obredi in slovesnostmi. Duhovno življenje se poigrava z notranjimi ravnmi zavesti. Božansko preoblikovano življenje se bo igralo z zavestjo nesmrtnosti. Ker je danes božični večer, bi citiral eno pesem o Jezusu, in sicer v bengalskem jeziku, ki jo je napisal moj učitelj. Na to jo bom pa še prevedel. Ogo debashishu meri, kole Jishu kiba aparup, murati mohan nache nache,
Paramanande Medini, Gagan Taraka Tapan, Geye Taba Agamani, Shvarge Martye Akko, Chaya Prane Shuni, Tabajayadani. Prevod. O Bog, dete, o Marijin sin Jezus, ti plešeš tako duševno in lepo v najvišji ekstazi. Zemlja, nebo, zvezde in sonce, zapojte svojo adventno zmagovalno pesem. V nebesih in na zemlji, v življenju temi in v življenju luči, slišim tvoj zmagoslavni zvon. Bi zdaj za konec meditirali, prav tako ob glasbi, ki je posvečena Jezusu. Napisal je moj učitelj. Enostavno se sprostimo, kot bi poslušali bilo katero zvrst glasbe. V bistvu glasba je najbolj enostaven način, da se pride v stanje zavesti, v božansko stanje zavesti. Duhovna glasba ima moč, da na površino iz našega srca pridejo ven, da na površino iz našega srca ven božanske lastnosti, kot so mir, radost, ljubezen, pomirjenost. Tako da enostavno poslušajmo glasbo, mogoče lahko hrbtenico zravnamo in enostavno se predajmo duhovni glasbi. Naj nas popelje v lastni svet srčne ljubezni, hvaležnosti, miru in radosti.